Se pravi nekakšna prijateljska tekma kandidatov, kjer se pokažejo, kdo lahko pride v oči zbor reprezentance, kdo pa ne. Jim je to neka nagrada za dosedanje delo, pa neka motivacija, da se borijo za teh 12 mest, ki pelje na Evropsko prvenstvo, tako da ni kaj prav dramatičnega treba pojati, samo da sledijo konceptom, ki so jih dele na pripravah delali, pa da se potegujejo za ta mesta reprezentance. Kako pa take tekme koristi mladim igralcem? Super, super. Čim več takih tekem, ker v bistvu igrajo pod sebe na kovredni, malo pa boljšim igralcem, kar je predpogoj za napredek. V ligi mogoče dobijo dve, tri take tekme, pol kasneje v drugem delu vrhu jih več dobijo. Tukaj pa praktično na vsaki poziciji tiska najboljša, kar Slovenija premore, tako da kvalitetna tekma, ker se treba res potruditi, ne moš ložerno igrati pri dogorovanju obrambe, tako da zelo jim koristijo take tekme. A bi še kaj zaželel mladim košarkarjem? Ja, zaželim jim čim boljše delo v klubu, pa da kljub temu, da si jih sam 12 lahko prebije v tisto reprezentanco, v bistvu vsem prvošem, da se prebijejo, prišli bojo v tisti, ki se najbolj zaslužijo. Hvala. Kako velik je potil zdravljanje na tega tekma? Večji, kot je bil prikazan danes. Naj bi bil večji. Da sem s temi fanti, skupaj s celim strokovnim štabom kadetske reprezentance, smo upravili tri dnevne ciklus nekaj minuti prave. In smo fanti zastevali tako kot vsakem treningu, kot na tej tekmi. Čeprav naj bi bila malo bolj revijalna, smo njih zahtevali maksimalno pristop. Večji del tekme kazali dobro, neko agresivno igro, neki delik so neko malo spavani, oziroma so se ta All-Star predstavljali kot neko medijalno tekme, kar so kot star kvante najmeli. Urejde, to je nagrada za njihovo delo, če vseeno sezono, da jih pač potem izbiramo te kandidate, izbiramo po 24 najboljših osvojeni. Jaz bi zaželel novo na stadion, prihajajoče leto, da vsem veliko čakajo, da skrbijo, da imajo pod kontrolo šolske obveznosti, pač košarkarsko izučenje trenera in da upoštevajo delo trenerju. To je to za